Gospod Ivan Godnič, vem, da ste nadomestili največjega ljubitelja čevljev že v prejšnji žiriji oziroma komentatorja na vašem mestu, gospoda Gačanoviča. To mu reklamo ne mislim delati, ker to ni, te čevlje sem jaz v Pragi kupil, nima z njim čisto nobene veze. Ste pa v tej vlogi najlepše obudga komentatorja potem na Big Brotherju. A ja? Ne? Bilo opaziti, ja upam, da je tudi bo opaziti, da sem tudi najpametnejši izmed oziroma najbolj duhovit. Opazil sem tudi recimo, da imate enako pričesko kot programski direktor Pro Plusa. Je to Branko Čakarmiš. Je to mogoče pripomoglo k angažmaju? Ne, mislim, da Čakarmiš ni imel nič s tem, ker on je na kanalu Aku, kar vem. Ne vem, zakaj so bili povabili, to morda njih vprašali. Ostala dva komentatorja sta že, recimo temu, prekaljena borca v resničnosti televiziji. Vi ste tukaj mečkan nov. Po prvih izjavah se vidi, da kar dobro parirate. Je format tak, da se ga da osvojiti. Mene ta material zdaj zanima, ker pač zdaj sem rekel, da v to grem in bom mogel po službeni tako imenovani dolžnosti gledati, kaj se med temi ljudmi dogaja. Se mene je to fajn, gledati odnose med ljudmi in kaj se bo razvijali in pač to komentirati po svojih najbolj duhovitih. Se je bilo težko odločiti za ta projekt? Ja, smo kar razmišljali. Zakaj? Nekaj časa. Kaj je bilo tisto, kar vas je zadržalo? Ker ne vem, če se meni da to gledati. Jaz bom mogel ta material zelo gledati. Nisem bil čisto na začetku prepričan, da se to meni ljub spremlja. Ker drugače prej privatni sem nikoli gledal tega. Kako ste zadovoljni z naborom tekmovalcev? Ja, to pa bomo videli, kaj se bo z njimi dogajalo. Jaz jih ne poznam večino njih. Jaz mogoče dva poznam, ostali ne. To je zanimivo, glede na to, da je veliki brat slavnih, ne? Ja. No, ampak vse nekje tudi po svetu pa je, da ne nastopajo prva kategorija zvezd. Bi mogli pa malo več plačati, verjetno, da bi jih dobili. Kako bo ta angažma vplival na vaše delo v gledališču? Ja, upam, da pozitivno. Ostajate še vedno v gledališču vmes med tednom, ne? Seveda sem od tega odvisen. Najlepša hvala za ta kratek pogovor in pa seveda srečno. Hvala. Svidenje.